poslušate tretji dan Miklaževe lahkonočnice. Pridržal jo je pred očmi, potem pa močno potresel, da so kosmi snega zaplesali pod obodom. Skozi metež je bilo komaj videti majceno cerkvico sredi gručaste vasi. Preden je zaspal, je Juri rad imal v roke snežno kroglo in opazoval čarobni prizor. Cerkvica v zadju je bila zelo podobna tisti iz vasi, v kateri sta živela njegova stara starša. Ko je sneženje pojenjalo, se je Juriju utrnil spomin na mrzlo zimsko jutro. Staro mamo sta stopala po snegu, ki je po noči pomrznil, da je med hojo kar škripalo pod podplati. Skoraj sta bila že mimo cerkve, ko je stara mama sklenila. Stopiva za trenutek. Odrinila je težka cerkvena vrata in stopila sta. Ker je bil Juri še majhen in sam ni dosegel kropilnika, ga je morala dvigniti. Pokrižala sta se z blagoslovljeno vodo in sedla v klop. Juri je takoj začutil, da bi stara mama rada malo pomolila in si želi malo tihote. Pomežiknil je večni lučki, ki je utripala pred brnjakljom in začel s pogledom raziskovati okolico. Prav sredi glavnega oltarja je videl moža v zlati opravi. V desnici je držal škofovsko palico, v levici pa knjigo, na kateri so bile tri zlate krogle. Juri ga je seveda prepoznal. To ni bil nihče drug kot zavetnik cerkve, sveti Miklavž. Zakaj ima palico, knjigo in krogle, je zanimalo Jurija. In kaj mu je preostalo drugega, kot počukati staro mamo za rokav? Spotoma ti povem, mu je pokimala in počasi stala iz klopi. Sveti Miklavč ima palico, pastorali rečemo, zato ker je škof. To sodi k njegovi pastirski službi, je dejala stara mama. Juri je ustrmel od začudnja. Pastir? Če je tako, potem je najimenitnejši pastir, kar sem jih kdaj videl, je hitel razlagati pogledu na Miklavževo zlato opravo. Pa menda ne boš rekla, da si s tisto imenitno zlato knjigo na paši krajša čas, je pohitel, še pred mu je otegnjalo razložiti, kako je s pastirsko in škofovsko službo. To knjigo Miklavž z zlatimi črkami zapisuje, kaj počne prednji otroci. S črnimi pa kakšne vragolije ugajajo porednji. Zato, da ni v zadregi, koga naj obdari in komu naj prinese samo zlato šibo. In jabolko? Je brže dodal Juri, ki je dobro vedel, da na svetu še ni bilo otroka, ki bi bil tako poreden, da od Miklavža ne bi dobil niti jabolka. Pravi imaš, tudi jabolko. Jabolko nas spominja na zlate krogle, ki si jih opazil, in na dobroto svetega Miklavža. Ta je namreč ob neki priliki slišal za tri sestre, hčerke, pobožnega plemiča, ki niso imele dote za dostojno poroko. Zato jim je po noči pustil na okenski polici tri kepe zlata. Uf, to pa moram nujno povedati Neški, je sklenil Juri in stekel proti izhodu iz cerkve.